Dobar dan in dobrodošli u novi epizodi Blazecrafta. Spet smo na serveru, za mano su pišanci, nisu moji. Še. Danas ćemo spet pogledati kaj su kaj naredili igralci. Popa, nova mini igra je Hunger Games. To sam zelo vesel. Bi rad sprobao kako to deluje. Ono, gomet su še naredili. To je zelo cool. In kot vedno od Blazecrafta stran bo bila spodaj v opisu. Isto link do Discorda. Prvim pa začnemo. Če vam bo video všeč, stisnite like. Gremo danes za 230 lajkov in če ste novi, se dajte naročiti, gremo do 8000 naročnikov. Pa link do merča je spodaj v opisu. Predlagam vam ali pišance, ali pa Mindblocks. Lahko pa tudi tamli, če želite. Včeraj sem na community objavil, kje se lahko pridružite žrebanju, tisti, ki ste se, bote zdaj sodelovali, in sicer o tem na video posnetku od njihovih novic. In sicer nagrade so ena moja majca, po vaši izberi, enkrat 300 tisoč coinov, trikrat 50 tisoč coinov, 5x OP match, 5x OP vklep, 5x šulker z dobrotami. In danes bomo, zdaj bomo naključno podelili nagrade tistim, ki so v komentarje kle spodi pisali svoje Minecraft username. Ok, nekaj se jih pa je nabral. Po mojem bomo dal kar v Wheel of Names, pa bomo šli žrebat. Filipi, Marko, ok. Kle imamo spisane nagrade. Šlimo od spodnje vzgor, torej najprej 5 šulker boksov z dobrotami. V mesto žrebu pa vam pokažem vseh 5 zmagovalcev pol. Bo bilo samo pospešen, zato ker to treba do obcajta, da to zavrti in... Ja, dajmo kar začeti. Ok, en šulker z dobrotami dobi sakulki 1.05. Evo, to. Zapremo. Zdaj, ne bom jih odstranjeval. Zaradi tega, ker je 20 nagrad, njih je pa manjka 20, tako da je šansa, da je kdo za več stvari žreban. To je prednost tega, če si pač se napisano, to lahko dobiš dobesedno. En bi lahko dobil vse. Sam to je zelo malo možnosti, ampak lahko bi se pa zgodil, da bi vse dobil en. In zdaj še žrebanje za mojo majico. Dajmo zavrteti in da vidimo, kdo bo osvojil majico. In Mitja, YouTube, čestitke. On, če se ne motim, Mitja, ti spor meni tudi member. Tako da, čestitke, lej, čestitke. No, glavno, Mitja, če to gledaš, ali pa če nam jaz prej kontaktiral, po mojem bom kar napisal post za člane. Pa dejmo klena štima za vsi člani kanala. Ok, gremo mi zdaj na lobby, v lobby. A so to netherite kocke? Imajo oni kaj disko? Zakaj jaz skačem? Kaj se dogaja? Cool. Evo, rezultati so sledeči. A, to si ti, Bor. Ja, točno, tebi sem osebno prinesel merch. Kako je Kira? Dobivam tudi 100 kovančkov za 5 minut online time-a. Čak, to pa moram pogledati. Zdaj sem bil pa AFK na 15 minut, da sem celo žrebanje opravil. Kje pa dobim... Na bankomatu rabim. Čak, kje je bankomat? A, na Blaze Tower je bankomat. Ok, pa bomo šli tja pogledati, pol. Napisal, ok, zmitel sem jaz zmenil. Drugač pa tudi za member je zdaj ena novost. In sicer oni lahko vidijo, kakšen video, kako objavim dan ali pa dva prej. Tam, kaj je možno. Pa če kdo želi postati member, je tudi zato link spodaj v opisu. Sekunda, sestra me kliče. Ful jih je za to, da... Ja, ful jih je za to, da mi dva startava cooking kanal, to veš. Vem, se prijem ta vikend doma, lahko prodajo, postame vam. Kaj tako, pico bova naredila v soboto, a ne bova? Ja, prav, bova skuhala pico v vodi. To bo šlo dobro. Kako bo dalo pa ime kanalu? Ti prepuščam izbiro, čeprav bom to pomalo obžalval, ampak ti prepuščam izbiro. Čitno, v soboto startava cooking kanal. Jaz se res toliko veselim tega, res. Zdo. Zdaj gremo pa pogledati, kaj so igralci naredili na serverju. Lej, nogometno žogo so naredili, kako cool. To mi je zelo všeč. Ok, Mr. Vransbase. Oh, portal ima naredil, kako to? Zakaj je Wither kle? Jaz tega ne bi smel še videl, tala? Pa se reči, da šel Deep Frost in sem se spojil. Ta grad zgleda sik! Jaz sem brez besed. Ta grad je sik. Tudi če je bilo to zgrajen z builder rankom, ki imaš dostop do kreativa nekaj časa, to je še vedno sik, to je fenomenalno. Holy. Koliko enega trujda je šel to? Ja, ne, to je iz prve, sploh ne ravno gleda, to je iz prve dobi desetko. Čak, on ima item sorter klenarjen.
Pa Shulker Box Refiller. Oh, hudo. Še mi na Botcraftu tega nimamo. What? Ne. Dejansko me zanima, kdo je to gradil. To je noro. Borson, Toto pa Bodyguard od Vrana. Svaka čas, fantje. Kaj ta level naredi? Kaj mraj nazaj vključil, ker ne vem, kaj to naredil. Oh, veliki je delal na tem. To je ful hudo. Ček, zdaj mi pa prav pogledal bi si cel grad. Ko bo tole dokončan, to bo najboljši build na serverju. Ok, zdaj gremo pa do Vrana v bazo. Ne, tale grad 10 od 10. Vran je pa bolj tehnološko napreden. Ok, ima 5 mob grinderjev. Bone meal farmo ima. Kukaj vidim, ima tudi farmo za les. Jaz bom povedal, kaj dejansko dobil kakšno inspiracijo, kaj zgraditi na Botcraftu. Aha, pa sand duper je, ok. Pa farma za Azalea 3. Pa kakorkoli se to imenuje. Lejka ima konje. Samo očitno jih ne hran. Ni to v redu. Konje treba hran, drugače bojo ratalo kosnjaki. Tudi tale hiška mi všeč, kaj je prelivanje. Zgubil sem besedo. Tekstur. Prelivanje tekstur. Aha, še en Shulker Box Monster. Ne, kaj mi šel Mr. Run? Ok. Še dobro, da svet. Kamo mi to letimo? Guardian Farma, ok. Mene je ta zmaj pojedu jezik. To vem, da zahteva ful enega časa pa truda. To je nekaj, kar bi na Hermitcraftu zgradil. Lej, pa še vse se osvetlili, da se ne more monster izpolniti. Kuk? Mislim, tudi če zgradi z builder rankom ali pa če je survival gradil, ne vem kako je gradil, ampak vsakem primeru to vzame ogromen časa. Pohvala vredno tole. Tako da ima ovo inspiracijo, da bi jaz na Botcraftu kaj tazgo zgradil. Kje pa moj pickaxe? No, nekje sem zgubil svoj pickaxe. Cool. Nether Sky. Ni. What the hell? To je cel Nether base za Bed Warsa. Okej. Ne, čaka, to so Hunger Gamesi. To je baza. Hudo. Stil vikingov, ja. Evo, vikingška čelada. Zelo cool. Jaz so Clam & Clash delil rewardce. In kaj bom dobil? Dobil sem 12 dispenserov, cool. Holy. No, danes si pogledujemo same izjemne baze. Pa kdaj še ni čist dokončana, se mi zdi. Ampak kar je narejen, zgleda zelo super. Iskreno to mi daje ful inspiracije, da bi jaz nekaj tazga na Botcraftu zgradil. Piramida, hudo. Se mi dal nič napada, če grem sem noto, ne? Pa ogen gori. Damn, to mi je všeč. Čaka, to moja krila se pogasijo. Zkaj ta zvok? A je ogen zagličen v tej vodi? A so to moja una ognena krila? Vsi na tem serverju ful dobro gradijo. To mi je zelo všeč. Kaj pa Tonček dela tukaj? Upam na nebo tonu. Kaj gre pa polde? Polde! Kampolin pa, to je tvoje. Dajmo se še enkrat probati pijat. Jaz imam pišance. Dajmo si pogled malo tole. Ok, vrata ima. V redu vrata. Ček, ne moram. Kako grem? Evo. Ok. Zanimiva izbira. Ok, to je konzerva nečesa, domnevam. Kaj pa zgori? Diamanten oklep. Pa soba za enchantanje, okej, cool. Zdaj težko podajam visoke ocene, zato ko sem videl grad na začetku. Lukno, imaš 8,3. Okej, kaj še neka delavnica, cool. Pa konja ima. In to črnega konja, on jaha črnega konja. Zdaj, mislim, da rabimo še Blaze Hotel pogledati, pa Luna Park. Pogremo pa minigame igrat. Všeč me, kakle kar najde, do koga se rabiš ti pijat. To mi je zelo všeč. Slovenska zastava. Kako hodo, pa srčke. Ajde, čak, to je naš grb. Ups. No, jaz vem vsaj za nekoga, ki ni vedel, kaj pomenijo te tri zvezde. Ko če vi vete, kaj pomenijo te tri zvezde, na slovenskem grbu, zapišite to v komentarje. Pa kip svobode. To je pri hotelu zraven. Dejalna spominkov. Živjo, kupu bi spominek, manj diamante. Stari, to zgleda fenomenalno. Hvala, ko tam li rata skamli. Predvaj muskom. Bodi tiho. Ok, dost muske, now copyright strike. Hvala, Maša. Zdaj ne vem, kako bi jaz to uničil, upam, da to ne uniči celoga Shulker Boxa. Ok, še dobro, da znam igrat Minecraft. Plaže, pa hoteli tam, ok. Ja, lej, 5 zvezdic ima. Super. Živjo, jaz bi sobo. Živjo.
Izvolite, karte za hotel za eno noč, 50 coinov. Mislim, to je še pocen. V klet gremo lahko. Kaj pa v kleti? Pa nima koga zaprtega v kleti. Kaj pa je to? Bomo šli na hitro čez. Ok, kaj je dilnica? 1000 evrov za korenje, zlato. O ne, zgrešil sem na stropja. Nekak sem na strehi. Jej, eno stropje nižji sem. Ok, zdaj... A to bo moja soba. Jaz hočem to sobo. Ne, jaz hočem to sobo. To... Čak. Kaj je tega umivalnik, kaj je sekret? No ja. Jaz mislim, da je to umivalnik. Nogomet je tam spodi, koliko do? Čak, to si piramid pogledat. Ok, gremo eno na strope nižji. To je edin način, da kako vem, da prijadim na strope nižji. Kul sobe, kako pa, čak, zviram pa še eno na strope nižji. Mal preveč na strope nižji sem šel, ja. Milijon blaze coinov vredno za to. Kaj pa, če ga jaz vzal, nimam pikeksa. Sedla. Yo, ej, to je sick. Bench press, tega Jerry ne mara. Ne, Jerry ne mara leg dayo. Vem, da včer sem udal na streamu, da je delal sklece, pa počepe, pa plank. Sauna! Jaz bom bil v sauni. Me je tako vroče. Lej, kako je njim vroče. Kar gorijo vsi. Lej to. Kar gorijo vsi. Lej to, kako je vroče. To kar gori. To kar gori. Tolk je vroče. A bi jaz rabil sem naskačet. Ta spa center sodeluje s hotelom Taras in z gamerja, okej. Ok, zdaj cajt za nogomet. Jaz bi sicer igral košarka, sam to je v... Težko izvest. Jaz bom bil rdeča ekipa. Mam jaz. Gas. Gol, neee, štanga! Eto bi jaz rao... Malo več modrih, čak grem jaz spavno modr tim. Da bo fair. Sam se ne vem, da kjer gol cilam. Ne, zgrešil sem. Ne, skor bil gol. Dajmo. Jaaaaaa, dal smo gol. Ne, a smo, ne, zgrešili smo gol. What? Ok, in, ne. Ankar Messi, ne. Tako je, Morson! Ne, kako sem to zgrešil, če? Folk... Kako sem lahko to zgrešil? Ne! Dajmo gol. Ja, gol sem dol! Ne, gol bo! Ne! Markus! Miskam pa je z diamant? Lej, Hunger Games. Trash, HG... Ok, kaj je zdaj to? Hunger Games se začel. Ramo iti po čestih pa nabirati materiale. Ok, mislim, da vem, kako delujo Hunger Games. In sicer jih prvič igram. En cirkel. Zazvonim s pritisni gumb. Cool. Tak, mislim, da v teh čestih so pol stvari, ki jih lahko naberam. Ta odpira portal v nebesa, boje. World Border se je začel ožati. Ok, cool. Cool. Ne, piranje so kle, oziroma napihljivke. To ni dober. Smej zgubljati life za brez veze. Čak, če... Kle je... Ja. Je, kar sem rekel, da je. Wow, čak, te Hunger Gamesi so ogromni. Ne vem, zakaj smak še petan, se imen bende, sliš? Meni so všeč vsi te aerosi, ampak meč bi bolj koristil, kaj vsi te aerosi. Iskreno. Filmni stil je kle. Ok, border se oža. Mleko, ok. O, to je ful slovo, čak. Ta ni v PvP, ali? Kje on dobil netherite? Gremo hitro še na Hunger Games, pa pa bomo šli še nekaj drugega. Ok, čak, zdaj si ram zbrat box. Golden apple, bow. Ok. Ja, igra se je zdaj začela, ne? Tako da jaz bi znal biti v težavah malo. Ne, sama. Od kje ima on? Netherite. Kje ima on netherite? Ej.
Ok, nam waste ender pearl na njemu. O, pišanc, cool. Daj mi je lighter, to sem jaz rabil, da lahko letim. Ne moram pobrati vode. Ok. Hotel sem pobrati vode, da bi me une pufferfishe, da bi lahko z njimi napadil, samo očitno to ne gre. Učak. Ej, kaj drugače ender, če si to? Ok, ne, mislim, to dejansko po mojem je cheating, če bi to naredil. Ne bom tega naredil, ampak dejansko bi lahko vzel svojo opremo pa klavan iz ender chesta. Dejansko nekaj, kar bi lahko naredil. Ok, gremo v to smer, mogoče najdemo koga, da se gremo fajtat. Domnevno bom, da ne moram vzeti stvari iz ender chesta, ker bi bilo to glufanje. In mi to ne delamo, mi sam exploitamo, tu je razlika. Vskaj pa Eros inače zadanejo? Let's go! Kdo še v igri živ poleg mene? Mene zima zato da vem koga moram ubiti. A, tale je živ. Mam te. GG's! Zmagali smo! Ok, cajt za Bed Wars-e. Kaj od glav lahko kupimo? Logo, ki se lahko naročite. Ali Facebook, ki ne obstaja več, ker je zdaj to meta. Ali Skype, ki ne vem kdaj ga je kdo rokol na zadnjo uporabo. Ali Instagram, ki imate spodaj v opisu. Ali Reddit, ki ni imel take konce že dolga leta. Twitch, ki je neuporaben. Kjecem se, of course. Google Chrome, ki pobere vse piškote. Twitter, ki je zdaj X. Ne vem kaj je DeviantArt, ja, nijem pojma kaj je to. Mixer, Apple, Spotify, PayPal, Humans. Ok, ne, to ni to, kar sem pričakoval, da lahko kaj kupim. Ok, Bed Wars-i, to bo šlo fajno, ne? Jaz se zelo zabavim, da ga še tem serverju. Vedno je nekaj novega, to mi je zelo všeč. Ok, nekako so začeli igro, cool. Kje imam punga tinge, da lahko kupim od njega? Kje pa jaz dobim materijale? O, moj bog. Torej smo rabo hoditi sem po materijale. Potem, kaj bojo ljudje že dol. Moje najbolj, da gre sam po kocke. O, eni že bridža. Ram nujno nekaj od orožja. Jaz smo sam sebe eliminiral s full damage-om, pač, to je nerealno. Kaj pa si lahko prvoščam? Palco. Cool. Pa kocka domnevam. Ok. No bi dejansko, če bi dobil les, prekril vse z lesom, sam to ne vem, če se splača. Auto ignishable TNT. Ja, to bi zdal bi dober. Ne, jaz sem idiot. Jaz sem res idiot. Glih sem zapravil dnar za brez veze. A lahko kupam ender pearl, ker pa bi se lahko sam gor vrgu. In pa sem uničem njihov base. In grem pa dalje. Sam vam rabil še pickaxe. Ja, moj posle ni več. Lepo vas je bo poznat. Ja, GG's. Kde smo mi imel razgledati? Torej, klej je tudi gold. Pa, ok, pa bronz. No. GG's. Modra ekipa zmagala. Gremo še eno. Let's go! Ok, zdaj imamo dejansko ekipco. Ok. Zdaj pa, ja, vse ve tako, kako se igra. Jaz bom šel takoj na pas modre, pa nam razmišljal. Ok, me pa nekaj zanima. A lahko jaz kupim Ender Pearl? Ne, pa Eye of Ender. Pazi, ne. Pazi. Ok. Zdaj da napademo. Ok, halo, me zade, ok. Ne, jaz bežim. Jaz sem preveč itemov na sebi, da bi umrl zale. Jaz sem preveč itemov zale na sebi. Dajmo kupiti en lok. Lok kupimo, kaj pa si lahko prvoščam tega. Arrow, ok. Armor. Kako je naša posla bila uničena? Ok, dva šota s tem lokom pa je mrtv, cool. Gremo tekat njihovo posla, guys, kad drugega spal nimamo za narest. Kuliš kot, da nimam ender pearla.
Jaz sem god, zero si. Ok, caj da jih napadamo, pač si nimamo druge, ne? Gaz, gaz, gaz. Ni šans, da bo punch do death, ne. Ne! Ok, dol sem vse, like, GG's. Ne, zakaj sem loku porabil, ovi sam meč, a ne? Kaj ga imaš? Desno ga imaš! Desno ga imaš! A web že ve, da je brez armorja. O, ne, to je GG's. Ja, GG's, skoraj nam je ratel to zmagat, skoraj nam je ratel. Gremo en hitar TNT run v Blaze-a. Če 5 sekund se začne, kaj lahko kupam? Da, Swordman, I guess. Ne vem, kaj sem kupil. Knockback sem kupil meč, okej. Zakaj moj knockback meč ne dela? Ampak okej. Daj tu, moj meč ne dela! Pa da sam ne znam uporabiti meča. Prvo mi je Mr. Dota, okej, on je padel. Čekam po Limpoka. Ne! Ok, to sem sam kriv. E, zdaj spodi, ja, bojte, ok, cool. Mr. Toto je zgubil, še 3 smo. O, jaz sem zdaj skor zgubil. O, to je bilo skor slabo. To je bilo skor slabo. Ok, kam po limpo. Ok, sem še 2 sva. Ma bož, da je skral vse od strana, kar je za od stran. Evo, še zadnjih 30 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. GG's! Kukor sem videl, vsake 5 minut dobim 100 evrov, ne? P igri seveda denarja in jaz lahko to preuzdignem. Če bi hotel, lahko depozitam denar, lahko pa preuzdignem. Pravi smo zdaj 2 jurja 400. In vzamem ven. Vzamem 400, evo, in zdaj nimam več denarja. In zdaj, če dam svoj balance, vidim, da imam 36.800. Če jaz depozitam zdaj 10k, pa bi zdaj, če se vzamem 10k, cool. Ajde, če pokažem najbogatejše člane Blazecrafta. Najbogatejši je Markus, ki je owner serverja, isto Cicofit. Je admin, ima 800 tisoč coinov. Potem je Blaze, potem je Mr. Vram, potem je Unknown. Jaz sem na 8. mestu. Cool, ni slabo. Okej, upam, da ste uživali danes v temle videu. Bilo je bolj zabavno, kakor sem pričakal, da bo. Presenetile so mi njihove gradnje, vedno boljš gradijo. In ko mi čakam naslednjič, ki pogledam na Blazecraft server. Kot vedno, ko snemamo, ste obveščeni v njihovem Discord serveru, bo bil link v opisu, prav tako do mojega Discord serverja. Če kdo želi merch, link isto v opisu, zdaj na ekranu QR koda, brskot.si, predlagam pišanci, ali pa tamli, ali pa Mindblocks. In mi se vidimo v naslednjem videu. Adios.